Pozdravljena, moje ime je Gregor Koširok in vam želim naslednji minuti in pol predstaviti poslovni prostor, ki se nahaja tudi za mano in ga lahko vi najamete. Nahajamo se v središču Ljubljane med mestno hišo na eni in jutranjo Slovenijo na drugi strani. Poslovni prostor za mano, kot lahko vidite, obsega dve etaži in se s petimi velikimi izložbenimi okni odpira proti ulici. Skozi okna lahko komunicirate z vašimi strankami in prikazujete svoje produkte. Vidite, da pogledamo še naprej. Razpolaga 80 kvadratnih metrov prodajnih površin, ki jih lahko organizirate po svojih željah in potrebah. Pripada jim tudi stranišče in priročno skladišče. Pridite, da si ogledamo še, kako se nahaja prostori na Cerkvi. Do nadstropja lahko dostopamo po polkrožnem enoravnem stopnišču. V nadstropju nam je na razpolago dodatnih 90 kvadratnih metrov uporabnih površin, ki jih prav tako lahko organizirate povsem po vaših željah in potrebah. Tudi v nadstropju se nahajajo manjše sanitarije in priročno skladišče. V sejni sobi lahko uredite dodatne prodajne površine ali vašo pisarno. Kolikor vas nepremičnina na tej zares atraktivni lokaciji zanima, me pokličite na 031-337-503. 031-337-503. Gregor Košorok, Kverkus nepremičnine.